Ok, zdaj tukaj pred nami je en kup nekih številk. Mi se bomo danes ukvarjali, tako kot sem že prej malo napovedal, s temeljami tukaj, se pravi terjatve in obveznosti in denarni tok. Zdaj v naslednjih recimo, da 20 minut bomo preživeli takole, da gremo najprej se pravi malo pogledati tele terjatve in obveznosti. To je predvsem za tiste, ki mogoče naših poročil ne poznate toliko, pa da pridemo vsi na eno osnovo razumevanja. Kaj tukaj vidimo? To je neko osnovno poročilo za analizo terjatev in obveznosti. Se pravi, levo zgori so pač neki glavni KPI-ji, ki jih predstavljamo, in pol v bistvu vse vizualizacije temu sledijo. Iz te recimo tabelice pol vidimo, koliko imamo še nezapadlih terjatev pa obveznosti, koliko imamo zapadlih. Zdaj iz tega takoj lahko vidimo, da tukaj neka razlika je. Zdaj, danes se s tem točno ne bomo ukvarjali, kaj zdaj narediti, da te razlike ne bo toliko v tem delu pri terjatvah in obveznostih, ampak se mi pa zdi vredno to omeniti. Pol, če se malo naprej razgledamo, imamo tukaj grafe, kjer prikazujemo, se pravi, nezapadle in zapadle terjatve, nekaj tudi zaprtih terjatev, ki jih trenutno tukaj ni, mislim, da na obveznosti nekaj malo jih je. In to se pač prikazuje, se pravi, z barvo. Imamo terjatve, imamo obveznosti in spodaj enak prikaz še po mesecih, se pravi, tisti meseci, ki so tukaj v zadnji, so obarvani, da so že zapadle, temno modra pa kaže nekaj, kar še ni zapadlo. Zdaj, tukaj mogoče sam, da ne boste čudno gledali, mi smo zdaj 6. marca, jaz pa pravim, da aprila so že zapadle terjatve. Tukaj povsod piše, da smo danes 8. 5. Tako da dajmo se postaviti za čas tega webinarja, da smo danes 8. 5. in vse situacije bomo gledali z tega zornega kota. To je tako malo na hiter, da vidite, kakšne podatke imamo. Še malo povzamem, vidimo, da terjatev imamo kar nekaj, ki imamo zapadlih, se pravi, naši partnerji ne plačujejo preveč dobro, kaj zamujajo, na drugi strani imamo nekaj obveznosti, ki so sicer zapadle, ampak to so vse iz tega meseca, se pravi, iz tega sklepamo, da mi pa kar točno plačujemo v povprečju. Zdaj, če se vrnem na tale executive dashboard, pa gremo v modul denarnega toka. Kaj vidite pred sabo? Tole je ta naša prva stran, ki je namenjena nekemu menedžerskemu pregledu nad tem, kaj se dogaja v naši firmi. Se pravi, levo zgoraj je, tako kot pri terjatvah in obveznosti, ena taka sveta tabelica, jaz temu rečem, kjer na začetku vidimo, se pravi, začetno stanje v posameznem mesecu. Spet to, dajmo si zdaj predstavljati, da to je začetno stanje na računu v maju. Pa imamo tudi tole začetno stanje, razpoložljivo stanje. Zdaj, kaj to je? Tukaj vidite na tem grafu po mesecih eno črtico rdečo. To je naš limit, ki ga imamo na banki. In zato, ker imamo tega limita za 100 000, potem si lahko v bistvu privoščimo teh 82 000 evrov, čeprav smo bili v bistvu na TRR-ju 18 000 v minusu, sam po našem stanju. Zdaj, to sta v bistvu edina podatka, ki sta kot neko dejstvo v tej tabelici. Vse ostalo, kar pa gledamo, se pravi prilivi, odlivi, saldo, končno stanje na računu, končno razpoložljivo stanje, to so pa vse neki napovedi, se pravi naše predvidevanje. Zdaj, če se bo vse izvedlo oziroma speljalo tako, kot predvidevamo, pol naj bi bilo takšno stanje. In to označuje, se pravi, tale 1M oznakca v tekočem mesecu, se pravi v obdobju enega meseca. Pol imamo isto razporeditev še za 2 meseca in za 3 mesece, se pravi, da imamo tukaj nek pregled, kaj naj bi se po napovedih dogajalo z našo firmo, z našim podjetjem in v katero smer gremo. Zdaj, če se pa osredotočimo še malo na tale graf, kjer imamo denarni tok po mesecih, tukaj gledamo v bistvu stanje na računu po mesecih. Se pravi, pa imamo tele barve, ki so malo osivljene, to pomeni, da to je že v preteklosti, in to, kar je temno modro, gledamo zdaj, kar se pravi je od tekočega meseca pa naprej, kar je za nas relevantno, za nazaj spreminjati težko. Ok, zdaj iz tega pregleda tudi pol vidimo, da v maju nam kar dobro kaže, pol pa vsak mesec nekaj gremo dol, se pravi, najprej izgubimo skoraj 50% denarja, pol smo že kar v minusu, kar nekaj mesecev,
ok, pol sicer na koncu leta pridemo v plus, ampak tukaj se nam tveganja kar povečujejo. Sicer ni še tako hudo, da bi bili nelikvidni, ker imamo ta naš limit, ki nas drži po koncu, imamo pa seveda pač bolj tvegano poslovanje, neka verjetno nesigurnost in tako naprej. Pol, kaj še lahko vidimo, sta dva prikaza, se pravi odlivov in prilivov, zdaj prilivi pri kupcih seveda, odlivi pri dobaviteljih. Obe tabeli sledita neke isti logiki, se pravi, da imamo več barv, zdaj te temno-modri so pač nezapadli prilivi, ki jih še čakamo, pol pa imamo zapadle, kritične pa izredne. Zdaj, kaj je razlika zapadni, kritični, da še to malo povemo, se pravi, če se prej spomnite, ko sem razlagal o tistem statističnem datumu plačila. Se pravi, če ima nek partner datum valute, recimo do konc meseca, se pravi, takrat pričakujemo denar od njega, ampak v povprečju zamuja recimo do 2 tedna, pol dokler ne boste ta 2 tedna minila, pač bo to zapadlo, ne bo pa kritično. Takoj, ko boste ta 2 tedna minila, pol pa se nam bodo neki alarmi prižgali, da gremo gledati zdaj, zakaj to še ni plačano, čeprav v povprečju ta naš kupec pač to plačuje. Zdaj, enaka zgodba je pri pač naših dobaviteljih, se pravi odlivi, tako da jaz tega še ne bi enkrat razlagal. Spodaj pa vidimo še eno malo bolj podrobno tabelico. Zdaj, tukaj noter, to lahko rečemo tabela nekih podrobnih knjižb, računov, se pravi, za vsako posamezno postavko vidimo, kdaj je bila, se pravi, datum dokumenta ustvarjen, kdaj naj bi bilo plačan, kdaj naj bi pričakovali, da bomo dobili plačano, in pač v kakšnem znesku. Zdaj, tale status, pol lahko še vidimo tukaj po statusih, kaj se dogaja. Ok, to je nek tak hiter pregled tega, kaj se dogaja z našo firmo, kam gremo, v kakšno smer se gibamo. In vse to, kar smo zdaj gledali, je v bistvu produkt te v bistvu same analize terjatev pa obveznosti. Tukaj ni nobenih večjih predvidevanj, nič dodatne tehnologije. To je dosti avtomatizirano vse. Zdaj, v naslednjih 2 primerih bomo pa pokazali, kako pa lahko zdaj s to rešitvijo pa vplivamo na denarni tok, pa upoštevamo neke, se pravi, izredne prilive, odlive, ki jih drugače težko neposredno iz sistema. Če gremo na tale zavihek prilagajanje datuma, kaj lahko tukaj vidimo, se pravi, dosti podobne tabelice se bodo izpisale oziroma neke vizualizacije, kot smo jih že prej videli, se pravi, neki prilivi, odlivi, po tem, ali so nezapadli, zapadli, kritični, izredni, spodaj podrobnejša tabela in zgoraj je tale naša tabela denarnega toka, ki so v bistvu isti podatki od prej, da so samo od tekočega meseca naprej prikazani. Zdaj, mogoče ste opazili, da se je tole neki malo dlje časa loadalo kot pa tista prva tabelica. To je zaradi tega, ker se za prikazovanje teh nekih izrednih prilivov, odlivov uporablja pač malo drugačna tehnologija. Zdaj, mogoče tukaj tisti, ki niste toliko domači v BI-ju, se bom potrudil čim bolj poenostaviti, mogoče za tiste, ki malo bolj razumete, vam bo še to bolj jasno, ampak v tem poročilu mi uporabljamo 2 načina povezovanja na podatkov. Zdaj, prvi način je tako imenovan import mode. Kaj to pomeni? Ja, tako kot že sama angleška beseda import, to pomeni, da mi neke podatke vzamemo in jih uvozimo v Power BI. To se zgodi z nekimi avtomatiziranimi osvežitvami in pol Power BI s temi osvežitvami pač dela takšne in drugačne analize in nam na koncu, če se lahko izrazim, plune v neke vrednosti. Na drugi strani imamo pa, se pravi, ok, mogoče še to, se pravi, kaj je prednost tega, ja, da zelo hitro dela, če ste videli temu na prva stran, se je takoj pokazala. Zdaj, kaj pa zgubimo oziroma kaj ne dobimo neposredno, je to, da ne moramo nekih izrednih stvari vplivati. Se pravi, tam črpamo podatke iz ERP-a, tisto, kar imamo, ni pa nekih ekstra stvari. Pa imamo pa tole stran, tukaj pa kombiniramo v bistvu ta import mode s tako imenovanim direct queryjem. Kaj pa je to čudo, direct query, to pa se pravi dela na tak način, da ob vsakem kliku, ob vsaki neki akciji, ali mogoče, ja, recimo, da lahko rečemo temu ob vsakem kliku, se
pošlje po izvedbo direkt na podatkovno skladišče in pol pridejo podatki v te vizualizacije, ki jih vidimo pred sabo. Se pravi, malo več procesne moči zahteva, pa nimamo vseh podatkov že na voljo, se pravi, vedno znova jih gremo iskati, v ta naša podatkovna skladišča. Zato pol malo dlje traja. Dobimo pa to, da so dosti fleksibilni, pa da nam vedno kaže tisto realno sliko, ki jo imamo tam noter in nismo vezani na neke avtomatske osvežitve. Ok, zdaj to smo šli malo čez, kaj je v ozadju. Zdaj pa, da pokažemo malo, kaj pa lahko zdaj s tem direct queryjem, ko smo žrtvovali to, da malo bolj počas dela, kaj pa pridobimo s tem. Zdaj mi tukaj, recimo, da maja, junija smo še pozitivni, kar se tiče denarnega toka. Ko pa pridemo v julij, pa vidimo, da smo že 22, oziroma da napoved je, da bomo 22.000 evrov v minusu. Če si zdaj mi malo pogledamo bolj podrobno te julijske podatke, vidimo, da tukaj nekomu moramo kar nekaj denarja plačati. Pa dajmo še pogledati, kaj se dogaja s tem našim dobaviteljem. In zdaj tukaj spodaj imamo, se pravi, tehle 5 računov. Zdaj tukaj vidimo, da en je sicer terjatev, 4 so obveznosti, se pravi, pri enem bomo mi dobili denar, pri 4 ga moramo mi dati stran. In vidimo, da, zdaj, če pogledamo malo dinamiko plačevanja, da ponavadi so teli datumi valute pa statistični datumi plačila kar usklajeni, kar pomeni, da mi temu partnerju našemu točno plačujemo, tudi on nam točno plačuje. In da imamo nek dober odnos, dobro dinamiko en z drugim. Zdaj, kaj smo se mi dogovorili? Ja, ker imamo res tako dober odnos in ker smo en z drugim zadovoljni, so nam oni odobrili, da lahko tole največjo obveznost, ki jo imamo, tehle skoraj 31.000, plačamo z 2-tedensko zamudo. Enkrat, ker je taka situacija, razumejo, in zdaj bomo to prestavili, se pravi, za 2 tedna, s tem mi dobimo teh 31.000 evrov likvidnosti v juliju, in to prestavimo na avgust. Zdaj, kako se to prestavi? Tukaj, tale pričakovani datum plačila, to določa, se pravi, kdaj naj bi šel denar stran od nas. Tukaj imamo tale koledarček, če ga kliknemo, ga lahko recimo zberemo zdaj 5. avgust. Vse tukaj malo barva, kot da smo naredili spremembo, in ko mi to shranimo, zdaj to je meni najbolj všeč, so te party popperji, ful dobro. In zdaj nam napiše, da tele spremembe so bile uspešno shranjene, vidimo, da tale knjižba se tukaj ne pojavi več in se je premaknila v avgust. Zdaj, če se odfiltriramo od cele situacije, zdaj mogoče bo spet trajalo nekaj sekund, da se tole vse update na trenutno situacijo, ampak bomo videli, da se je tale stvar prestavila zdaj v avgust in da se nam je denarni tok prilagodil. In zdaj ta prilagoditev denarnega toka bomo videli tudi na vseh ostalih grafih. Se pravi, zdaj smo bili tukaj, smo neki datume prestavili, zdaj tukaj tale stran je pa namenjena spreminjanju izrednih prilivov pa odlivov oziroma vnašanju. No zdaj vidite, tukaj tale julij smo zdaj 8.000 evrov v plusu, ker smo v njih 31.000 prestavili, v avgustu so sicer še v minusu, ampak do tam še pridemo. Zdaj, kaj je namen tele strani? Se pravi, če malo pišem spet, ok, tale denarni tok že poznamo, spodaj pa imamo neko tabelico, kjer lahko mi za vsakega partnerja vpisujemo neke izredne prilive, odlive. Zdaj vidite, da nekaj postavk že imamo noter, se pravi investicije, interne, plače, plan prodaje, team buildinge, očitno letos bomo imeli ful dobro žurko za 10.000 evrov na koncu leta. In tukaj na desni strani lahko pa spremljamo neke diskusije, ki se vežejo na te številke. Tukaj imamo nek komentarček in zdaj, če kliknem jaz na ta komentarček, se pravi za 10.000, vidim, kaj se tukaj dogaja. Se pravi, zaradi dobrega poslovanja bomo dobili še vsak darilo. Ful dobro. Pa ne smemo pozabiti na rezervacijo prostora. Se pravi, to je nek namen tega, da vodimo tukaj direkt v tem orodju neko diskusijo. Zdaj, to je seveda pač vezano na naš team building, lahko pa je tudi vezano na kakšno plačevanje. Zdaj, tukaj je še nek komentar, se pravi, bilo je zamaknjeno plačilo. Pri temlem partnerju smo imeli prilive maja,
ki naj bi bili aprila, in vidimo, da smo se dogovorili, da nam bojo nakazali 2000 z enomesečno zamudo. Ok, dajmo pa zdaj mi malo pogledati, kako pa lahko to uporabimo za prilagajanje našega denarnega toka. Zdaj, ker načeloma naj bi BI kombiniral več rešitev, se pravi, da ni sam tale denarni tok, ampak da imamo tudi kakšne plane, drugačno planiranje, recimo plan prodaje. Dajmo mi zdaj predpostaviti, da mi imamo plan, da bomo za vsak mesec prodali za 100 000 evrov denarja. Za 100 000 evrov izdelkov, denarja bomo tako dobili. Ok, če vpišem zdaj 100 000 evrov, to tistim, ki še delate zelo v Excelu, bo ful všeč, zdaj lahko to primemo, pa skopiramo po vseh celicah. Se pravi, teh 100 000 evrov, ki imamo planiranih za vsak mesec, se tukaj zapiše. Pa, vsak mesec imamo tudi neki plač. Pa dajmo reči, da imamo vsak mesec za 110 000 evrov plač. Tudi tole bom skopiral po vseh mesecih. In to zdaj shranim. Spet, malo bo zmlel in zdaj se te spremembe direkt v podatkovno skladišče nazaj zapišejo. Zdaj tukaj je mogoče še vredna debata o tem, prej smo tele datume spreminjali, pa tudi tukaj zdaj smo se malo igrali s podatki. Dostikrat je pol vprašanje, a recimo ta spremenjen datum plačila, a to bo avtomatizirano se zgodilo, ali pa tele stvari se bojo avtomatizirano zgodile. Seveda pač ta del, še vedno moramo pol mi poskrbeti, da se to dejansko prestavi datum plačila in da se poznajo te spremembe. Tukaj noter, lahko sam pač mi neko ogrodje zastavimo, oziroma to avtomatizacija se pol z drugimi stvarmi dogaja. Se pravi, mi ne pošiljamo nič nazaj v ERP sistem. Ok, zdaj vidimo, da teli prilivi, odlivi so se zapisali v naš denarni tok in zdaj še malo slabš zgleda, pa naj bi ga spreminjali na boljše. In zdaj, da bomo pa mi tole še malo izboljšali, smo pa ugotovili, da imamo mi neki denarja vezanega v obliki depozita pri naši banki, ki pa, če tukaj malo poskrolamo, je ne vidimo. In zdaj, zato, da si lahko vnašamo tudi neke transakcije, ki jih trenutno nimamo v tej tabelci, imamo tukaj ta prikaz, ki je namenjen vnosu novih partnerjev, kjer lahko s klikom na Add New dodam novega partnerja, pa dajmo reči, da tole bo banka X. Dajmo jo postaviti v Ljubljano, ko smo že glih mi tukaj, pa v Slovenijo. Ko to shranimo, zdaj lahko počakamo spet na one balončke, ampak ni treba, se bo tale banka X tudi pojavila v naši tabelci. Se pravi, če bi kdaj rabili kakšne naknadne stvari noter zapisovati, neke kategorije, ki jih drugače nimamo, tudi to omogoča to orodje. In zdaj, recimo, da bomo mi imeli tele dodatne prilive od depozita od avgusta do oktobra v višini 40 000 evrov vsak mesec. Takole, se pravi, bomo to dobili. Bomo zdaj, tukaj pa lahko recimo pol uporabimo tele diskusije, ki so sicer bile prej prednastavljene, lahko jih pa tudi pokažemo, kako se naredijo nove, se pravi, naredimo novo diskusijo in recimo pripravi dokumentacijo za depozit, recimo, ali pa za prejeti depozit. Ok, tukaj napisamo Micka, prosim, pripravi vse ustrezno. Tako, to shranimo, se tale diskusija shrani, potem lahko shranimo še mi naše podatke in, vidite, zdaj se je ta diskusija prenesla v tale panel, če hočete temu tako reči, za diskusije. Tukaj lahko noter potem nekoga tudi assignamo, se pravi, mi bi zdaj, ta Micka je žal, živi v moji glavi, ni naša sodelavka, vse svoje sodelavce lahko tukaj assignate, se pravi, na to težavo. In ko bi Micka to uredila, bi lahko odpisala, vse je urejeno, bi pripravila pogodbo, vse dokumentacijo in pol mi dobimo tole nazaj, da se je to zgodilo. Tako da, to je to, kar se tega tiče, se pravi, zdaj, ko se bodo še te vrednosti zapisale v naše podatkovno skladišče, bomo videli, da se je naš denarni tok malo spremenil. Zdaj sicer, po vseh teh spremembah še vedno nismo čist v plusu oziroma tako, kot bi si želeli,
Ampak namen tega je, da pokažemo neke različne transformacije, neke različne scenarije, ki se dogajajo. Zdaj, kaj bi v tej situaciji spet naredili? Ja, verjetno, pol bi koga še vključili zraven, ne vem, recimo vodje prodaje, a bi se dali kje več prodati, ali bi lahko kje stroške znižali. To so pol takšne in drugačne strategije, ki danes mi ne bomo o njih govorili. Je pa to nek lep showcase tega, kaj se vse da s tem orodjem prikazati. Tako da to so neke take glavne stvari. Če povzamem, se pravi, lahko zamikamo posamezne račune oziroma posamezne knjižbe, neke pričakovane datume plačila, oziroma na drugi strani ustvarjamo neke izredne prilive, odlive, neposredno v tem našem BI orodju, ne rabimo za to vključevati nobenega ERP-a, pa čakati recimo na osvežitve in tako naprej, pa tudi vsi na istem mestu lahko delamo. Zdaj v mojem primeru sem to bil samo jaz, lahko pa bi nas tole 10 različnih ljudi delali. To pa še mogoče to, da se pravi, imamo malo ločeno, tudi kar se tiče nekega performansa, tako kot smo rekli, tista prva stran res, dajmo zrihtati to, da bo hitro, če rabimo neko pogled, vse tele stvari, ki pa lahko spreminjamo, pa tisti, ki se ukvarjajo s tem napovedovanjem denarnega toka, pa je bolj pomembno to fleksibilnost, kot pa sama hitrost. To je